Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Gibanje Svoboda mogoče ima listo za evropske volitve, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Zmago se ne gre več. Slovenska nacionalna stranka, ki jo že vse od ustanovitve vodi neuničljivi Zmago Jelinčič Plemeniti, je sporočila, da ne gre na evropske volitve. Prihranili bodo čas, denar in živce. Pošteno. Sedaj pa se lotimo 111. oddaje pravlične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali resnica, kaj je res in kaj ne. Ko je stranka Resnica povedala, da gre na evropske volitve in razkrila, kdo so njeni kandidati, so mediji dobesedno ponoreli. Očitajo jim, da so proruska stranka. Zakaj ima Resnica boljšo listo za evropsko volitve od Gibanja Svobode in kaj od očitanega drži, nam bosta povedala naša posebna gosta. Nosilka liste stranke Resnica za evropske volitve Polona Frelih in pa kandidat za evropskega poslanca in pa predsednik stranke Zoran Stevanović. Polona, Zoran, dobrodošla ponovno v Faktorju. Dobro večer, Aljuš, hvala za povabilo. Lepo ja. Večer. Prosim, smo veseli, da vaju imamo tu, glede na hude očitke, ne, obtožbe, ki ste jih bili deležni, se mi zdi prav, da iz prve roke zvemo, kaj je res in kaj ne. Polona, če mi dva začneva, ko je tragično preminul Aleksej Navalni, ne, ki je bil nekako ikona ruske protiputinovske opozicije, si ti javno na družbenih omrežjih komentirala, da tu gre za velik madež Vladimirja Putina. Ne? Zdaj, glede to, da se ti učita, da si putinistka, da te celo plačujejo pač ruski državni mediji in tako naprej, me zanima, ne? Kakšno je tvoje realno stališče? Če se prav spomnim, ko si še bila dopisnica iz Rusije, si se bolj teh opozicijskih dogodkov in tako naprej tam udeleževala. Izvoli. Ko je preminul Aleksej Navalni, sem začutila neizmerno žalost, kajti včasih, ko sem jaz poročala iz Rusije, to je bilo med leti 2007 in 2011, to so bila zlata leta opozicijskih protestov v Rusiji in Aleksej Navalni je bil pač del te skupine ljudi in jaz sem ustrajno vsakodnevno, vsakeč, ko so se te protesti pojavili, sem poročala iz teh protestov. In to so bili tako nekako zelo romantični občutki, recimo vedno je tam prepeval ruski roker Aleksej Ševčuk, tam so prepevali Rodina, Spjašaja krasavica, to je domovina, speča lepotica in ne moremo zanikati, da tudi ruska opozicija, ruski opozicijski voditelji imajo radi Rusijo. Ampak na nek tak poseben način želijo jo pač videti v drugačni luči. Jaz sem ob smrti Alekseja Navalnova začutila, da je pač te Rusije ni več. Te Rusije, kjer je opozicija nekako koeksistirala z oblastjo, nekako te protesti so bili več ali manj vedno miroljubni. Tudi oblast jih je dovolila, nikoli ni bilo pretirane represije. Ko je Aleksej Navalni umrl v ruski ječi, sem napisala pač, da je ruska oblast objektivno odgovorna, takrat, če nisem vedela, da je Aleksej Navalni umrl naravne smrti oziroma zaradi krvnega strdka. No, se to verjetno jih objektivne odgovornosti ne odvezuje. Ne? Ja, vsekakor morali bi skrbeti za, ker pač on je bil vsem na očeh in to je pač velik fail teh ljudi, ki so za njega skrbeli, ker tudi, če se je njegovo zdravstveno stanje postopoma slabšalo, bi to moralo paziti, ker tudi, če bi zdaj recimo Assange umrl v britanski ječi, bi bil to velik manež za britanske oblasti in britanska oblast si verjetno nekaj takega ne bi mogla privoščiti. Jaz sem se spomnila na ta dan, kaj sem v mojem comebacku, ki se je zgodil prav v tvoji oddaji, povedala Alekseju Navalnem. Jaz sem takrat rekla, da je Aleksej Navalni prvi ruski fašist. To je vsekako res, ampak iz pietete mi je bilo ta dan, na dan njegove smrti, prav žal, da sem to izjavila, kar ne zanika tega, da je on to dejansko bil. Poleg tega ne gre zanikati, da je bil Aleksej Navalni, če gledamo čisto arhetipsko, pravzaprav pravi ruski revolucionar. Ok, bilo na uprosti, ampak sej, da ne bo zdaj izpadlo, da je to vdaja o Alekseju Navalnemu.
predlagam, da gremo naprej. No, sem to me zanimal, pač, kako gre to v kontekst in si zdaj lepo razložila. Hvala ti. Zoran, zdaj uvodoma sem povedal, ne, dobili smo sporočilo za javnost iz Slovenske nacionalne stranke, da ne grejo na evropske volitve. Vam to recimo koristi, da pač SNS ne gre na evropske volitve, ciljate na iste volivce ali ne? Odlično vprašanje. Hvala, ker me niste zastavili tako, kot kar Poloni, ker jaz kot nekdo, ki živi v državi, ki me je nezakonito pridržala, nezakonito preiskovala, želela pripreti, za nedoločen čas nimam pravice komentirati takih in podobnih zadev v tujih državah. Kar se tiče vašega vprašanja, nam to ne koristi. Stranka, ki jo menjate, predstavlja politiko preteklosti, politiko delitev, politiko z danes na včeraj. Mi smo ravno nasprotje temu, diametralno nasprotje, predstavljamo politiko prihodnosti, sodelovanja, transparentnosti in zagotovo ne vidimo nobene konkurence v eni taki prosistemski, mainstream ali pa bi rekel režimski stranki. Tako da gotovo ne vidimo v bistvu v nobenem od zdaj napovedanih kandidatov in pa v nobeni od strank, ki so sodelovali v politiki uničevanja zadnjih 30 let konkurence, tako da mislim, da kdor bo nastopil ali pa kdor ne bo želel nastopiti, nam ne predstavlja nobene ovire ali pa prednosti. Okay. Zoran, zakaj meniš, da so se mediji, pa tudi bi rekel, kar te mnenjski voditelji, ne, posebej iz tega anti-Janša dela političnega pola, tako ostro odzval na to vašo napoved kandidature, na pač napoved, kdo bodo vaši kandidati na volitvah in tako naprej. Mislim, meni se to zdi presenetljivo, vendar le ste pač ne parlamentarna stranka, ampak kar naenkrat ste bili, bi rekel, precipirani kot neka glavna nevarnost. Zakaj tako? Mi smo nepredstavno bili v eni medijski blokadi, ravno zaradi te politike prihodnosti pa transparentnosti, o kateri sem prej govoril. Dokler pač ne postanemo popularni na svoj način preko socialnih omrežij, z naznanitvam list, z pokazatelji tega, kakšne sposobne ljudi pravzaprav imamo v sebi, kakšen bazen strokovnega kadra mi v resnici imamo. In takrat nam glava poštrli malo preveč ven in takrat nas začnejo tepsti po glavi. To pomeni, da začnejo v nas krožati razne fame, govorice, ki jih dejansko ustvarjajo mainstream mediji. In tukaj pri listi se je zgodilo popolnoma enako. Presenetili smo sistem z našo izbiro kadrov, kar je popolnoma prav, ker imamo zagotovo najboljšo listo odličnih strokovnjakov, vsakega za svoje področje in z vsem ponosom smo jih pač predstavili. No, ampak dejansko je to poželo neko zainteresiranost ljudi in mediji so seveda na to mogli negativno reagirati. Zdaj, povedal sem že tudi prav v vaši oddaji, da je razlika med mediji, ki nekako potencirajo levo politiko, pa mediji, ki potencirajo desno politiko, da je razlika samo v tem, da so levi mediji relativno prefigani, pa pokvarjeni, desni pa niti ne pametni, pa pokvarjeni. To je edina razlika. Zdaj, eni se naslotevajo bolj na en tak prefinjen način, eni pa bolj s klasičnim etiketiranjem. In ravno desni mediji so tukaj v bistvu ponovno izpadali konvertiti, vemo, da izhajajo iz starega sistema, pa so ratali konvertiti, pa največji demokrati in zdaj ponavljajo popolnoma isto zgodbo. Točno mesec in pol nazaj je vrh SDS stranke pričel govoriti o temu, da bodo neposredno po volitvah začeli povezovati politične subjekte, ki bojo predstavljali nevarnost z ruskim denarjem, z nekimi ruskimi subjekti, z ruskim izvorom denarja. In točno to so oni nam začeli delati en mesec potem, ko so na to začeli opozarjati, kar jasno kaže na nek velik strah. Levi mediji se pa seveda bojijo, da bomo mi veliko posegali v njihovo volilno telo in zato so se odločili za ta medijski linč. In še enkrat je jasno, da levi in desni prekleto dobro sodelujejo, ko je v vprašanju denar ali pa strah pred resnico. In tukaj so res sinhronizirani, delujejo na enak način in moram povedati, da izključno iz tega razloga, ker levi vedo, da jim bomo zažirali v ta levosredinski pol, v neopredeljene, ki se želijo nekaj novega, neke nove politike. Desni pa seveda, recimo, da ima SDS relativno stabilno volilno telo, katerega težko posežeš in tega se niti ne bojijo, ampak točno vejo, ne, kakšen bo izplen njihov na volitvah. Pred našim nastopom, pa pred naznanitvijo liste, so bili oni prepričani, da bojo dobili 3 ali celo več
poslancev. Zdaj se je pa pojavila neka, oni so vedeli pač, da SD je razočaran nad lastno stranko in ne bo velike udeležbe. Svoboda je nasploh razočarana nad tem novim obrazom globoke države in prav tako ne bo neke velike udeležbe. Ne? In tako so računali, da bojo procentualno, glede na tisto volilno telo stabilno, ki ga imajo, osvojili dober rezultat. Zdaj se pa pojavila neka alternativa celotnem temu lažno levem desnem sistemu, ki pa zna dvigati udeležbo, njim znižati procent in mogoče vzeti enega ali pa celo dva poslanca. Mhm. In tukaj jaz vidim problem, zakaj so se nas pravzaprav vsi lotili. Ja, zanimiva analiza. Polona, predno si vzamemo krajši premor, te greva čist konkretno. No? Zdaj pač te konkretni očitki, ki letijo, bom rekel, tudi na te osebno. Mhm. Ne? Skratka, da si na plačilni listi nekih ruskih državnih medijev in tako naprej. Kako je s tem, kaj je res, kaj ne? Lej, jaz v življenju nisem nikoli nič skrivala. Jaz sem bila eno leto urednica Russia Beyond the Headline, spletnega portala, ki je, si je trudil prikazati Rusijo v drugačni luči. Ta portal je financiral privatni holding, to sem si sama uredila, mimo ruskega veleposlaništva. Jaz, ko sem odšla iz dela, sem si želela, da bi bila ruska stališča slišana tudi v Sloveniji, tudi na Zahodu in zato sem se sama odpravila v Moskvo in sem si na ruskem časopisu Rasijska gazeta uredila to in potem sem prišla v Slovenijo. To je bilo vse mimo... To je bilo kdaj, Polona? To je bilo leta 2016. Enostavno jaz sem že leta 2015 začela pozivati, da to vojno v Ukrajini je treba končati, da je Nova Rusija črna luknja, ki utegne destabilizirati vso Evropo in zato sem si jaz želela, da bi v Sloveniji prisluhnili ruskim stališčem. Namesto, da bi jim prisluhnili, so začeli demonizirati ta portal, ki je pravzaprav rumeni mediji in propagira, ne vem, rusko kulturo, rusko literaturo in s politiko, nima pravzaprav nič. Recimo, modus operandi Rusije ni ta soft power, modus operandi soft power, to imajo Združene države Amerike, tudi z njimi sem sodelovala. Oni veliko stavijo na soft power, Rusi pač, to je Bizans, to je brutalna sila, oni imajo vojsko, oni stavijo bolj na to, kot pa na soft power in ravno zaradi tega, ker nimajo te razvite te doktrine soft powerja, so tudi izgubili Ukrajino, ker kajti Američani so v Ukrajini veliko vlagali v civilno družbo, inteligenco, intelektualce in so nekako svojo strategijo na dolgi rok. Rusi pa so sodelovali po večini s skorumpiranimi oligarhi in to so delali tudi v Sloveniji. Z mano kot intelektualno civilno družbo niso sodelovali, pač pa so sodelovali s oligarhi, ki so malo z Američani, malo s tem, pa jih zanima samo pohlepen biznis. Ok. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj je res v stranki resnica in kaj ne. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, nosilka liste stranke Resnica za evropske volitve Polona Frelih in pa kandidat na teh volitvah ter predsednik stranke Zoran Stevanović. Pogovarjamo pa se o tem, kaj v zvezi z očitki stranke Resnica je res in kaj ne. Polona, da dokončno zapremo to vprašanje. No, se pravi, ti 8 let od leta 2016 nimaš nobenih stikov z ruskim veleposlaništvom pri nas, nisi bila v stiku s tem izgnanim ruskim diplomatom, nisi mu podarila, ne vem, pač šampanca, sablje za odpiranje steklenic šampanca, nisi bila zraven, ko so se določeni ljudje od njega poslala. Tako je, Aljuš. Jaz sem bila zadnjikrat na ruskem veleposlaništvu v času, ko je bil veleposlanik Doku Galpurović Zaugajev. Z gospodom sem se kar dobro razumela, kajti bil mi je pripravljen oprostiti tudi to, da sem še kot začetnica, dopisnica iz Moskve v časopisu Delo pisala, da je vojni zločinec zaradi njegovega sodelovanja v vojaški operaciji v Čečeniji. Ja. Gospod mi je bil to pripravljen oprostiti, nikoli tega ni omenil. Velikokrat, parkrat sem se z njim srečala na čaju, razumela sva se.
Potem, ko sem odšla z tega portala Russia Beyond the Headlines, to je bilo po enem letu, odšla sem, ker se nisem strinjala z njihovo uredniško politiko, kajti eno leto smo na Russia Beyond the Headlines objavljali tudi politične komentarje. Jaz sem veliko pisala o vojni v Ukrajini. Iznenada pa so se uredniki Russia Beyond the Headlines odločili, da o politiki ne bomo več pisali, ampak bomo pisali samo še o lahkotnejših temah, rumenem tisku. Jaz pa pač nikoli nisem bila novinarka rumenega tiska, ampak mene dejansko zanima geopolitika, zunanje odnosi in zato sem se pač od njih poslovila. In potem zdaj, če naknadno razmišljam, zakaj je do tega prišlo. Leta 2015 so uporniki v Donbasu sprožili novo ofenzivo in so prišli že do Mariupola. Ta Mariupol bi lahko osvojili, vendar je prišel iz Rusije dekret, da se morajo ustaviti. Do tega je prišlo zato, ker sta se Zahod in Rusija takrat že dogovorili, da bo prišlo do deeskalacije in do sklenitve mirovnega sporazuma. Kar se potem seveda ni zgodilo, to se potem tudi kasneje dvakrat ni zgodilo. Jaz iskreno upam, da se je Rusija iz teh svojih diplomatskih porazov oziroma svoje naivnosti do zdaj marsikaj naučila. Recimo, če se malo pošalim, jaz sem, lahko bi rekla, užaljena, da me v času, ko so Vladimira Vladimiroviča Putina gostili v Sloveniji, niso povabili na srečanje z njim. Lahko pa pogledamo fotografije, kdo je bil na to srečanje povabljen. Tam iščite sodelavce Rusije v Sloveniji. Ja, ok, ne bom te vprašal, če misliš, da je Janez Janša ruski vohun, ker tudi tak seznam smo videli. Ampak vendar le, Zoran, ne? A sta z kandidatom, bivšim direktorjem, generalnim direktorjem policije, Potočnikom, da vidva kaj govorila na to temo? Namreč njemu pa se očita in je tudi potrdil, ne? Da je bil na tem srečanju z pač izgnanim ruskim diplomatom. Po Slovilnem rekel je, da je pač z njim bil v stiku, da mislim, da ga je poznal, da je bil to zelo prijazen človek, ampak da nista bila v rednih stikih, da niti ni imel njegove številke in tako naprej. Ste videli, kaj je govorila na to temo? Ja, seveda, in tudi večkrat smo to povedali. Mi tega ne skrivamo, da je on bil tam. Tudi mi sami, če mediji ne bi želeli prikazati ali pa če ne bi začeli z lovom na te čarovance, bi mi verjetno tako sliko tudi sami objavili, če bi jo imeli, ker v temu ne vidimo popolnoma nobene težave. Doktor Potočnik je pač vojaški in letalski ataše. To je njegov v bistvu strokoven kolega, katerega je večkrat srečal pri ruski kapelici ob slovesnosti, katere so se naši politiki lomili noge, da se jo lahko udeležijo, dokler zdaj seveda globalni centri moči niso ukazali, da more biti zdaj pa drugačen, da so to naenkrat persone non grate in da se z njimi več ne smemo družiti, čeprav je to pravzaprav na lastno škodo. In on je tja rešel v bistvu svojo družbo, ki so bili tja itak namenjeni, izkoristil je to priložnost in človeku je rekel adio, izmenil je par nekih besed, ki se tičejo njune stroke in to je bilo popolnoma vse. In v temu res ne vidim, sam osebno, niti kot stranka zagotovo, nihče ne vidi nobeni težav in tega ne bi niti nikoli skrival. Tako da vse to, kar smo zdaj povedali, drži, to je tudi doktor Potočnik večkrat povedal za medije, tako da to je to, ni nobenih težav. Se pravi, Zoran, vi v stranki zagotavljate, če boste uspešni recimo na teh evropskih volitvah ali pa kasneje na parlamentarnih volitvah v Sloveniji, da ne rabi biti nobenega strah, da bi tam skrbel za kakšne druge interese razen za slovenski. Absolutno. Samo to je dejstvo, ki ga mi tudi zagovarjamo, se pravi neutralnost, iskati prijatelje v svetu in nobenih sovražnikov. Polona, mislim, da je bilo kar presenečenje, ne, ko so v stranki Resnica objavili, da boš ti nosilka njihove liste za evropske volitve. Kako to, da si se odločila za tak korak? Tama si dolgoletna, ne, novinarka, si rekla, zanima te geopolitika, dolgoletna dopisnica iz tujine in tako naprej. Verjamem, da tudi Evropsko unijo dobro poznaš. Kaj meniš, da lahko spremeniš kot evroposlanka? Mislim, da na tokratne volitve bi ljudje mogli iti v množičnem številu, kajti to so mora biti zadnje volitve, v katerem bomo Evropejci sploh še o čemu odločali. Recimo moja ta tema, ki jo
striktno sledim že 30 let, to je ta vojna oziroma te geopolitične dogajanja na vzhodu, lahko bi rekla zdaj na vzhodni fronti. In jaz si nikakor ne želim, da bi slovenski fantje odhajali na vzhodno fronto, nikakor si ne želim, da bi slovenski davkoplačevalski denar končal za potrebe orožarske industrije. Jaz si predvsem želim, da bi Slovenija ostala mirna oaza sredi Evrope in ta kandidatura mi kot poznavalki Rusije in vsega na vzhodu omogoča, da nekako ljudem odprem oči, kaj se pravzaprav v resnici dogaja, kaj ti od leta 2014, ko sem začela opozarjati na to, da se more ta vojna končati, ker drugače bo ta vojna pokopala tudi Evropo in Evropsko unijo, predvsem Evropo, kajti Evropa je tisočletna civilizacija, Evropska unija je stara pač nekaj desetletij in nekako si ne moremo dovoliti, da bi vojaški spori ogrozili varnost v Sloveniji in varnost v Evropi oziroma v Evropski uniji. Poleg tega sem se za to kandidaturo tudi odločila, ker bi si želela nekake normalizacije oziroma profesionalizacije novinarskega poklica, kajti mediji, če smo iskreni, igrajo ogromno vlogo v vseh konfliktih in vseh teh zadevah. Zdaj v tej aferi, ki bi jo lahko imenovali Slovenian Russian Gate, bi rekla, ki pravzaprav sploh ni afera, kajti če bi to bila afera, bi policija, tožilstvo, Sova bi že ukrepali, no še kot mimo grede, Sova je že leta 2016 začela iskati dokaze, da so na kakršnokoli plačilni listi in jih do zdaj še ni našla, drugače bi jih verjetno predstavili. In nekako si želim normalizacije oziroma profesionalizacije novinarskega poklica, kajti ta afera je pravzaprav medijska afera. Pojavila se je najprej na spletnem portalu Siol.net z nekimi neimenovanimi viri, z nekimi kuvertami, brez kakršnih koli fotografij, brez kakršnih koli dokazov. Potem se je to nadaljevalo na spletnem portalu najbolj gledanem, spletnem portalu 24ur.com, kjer so si celo drznili napisati, da sem jaz glasna podpornica ruske invazije na Ukrajino, kar je popolna laž. Jaz že od leta 2016 nisem napisala niti enega novinarskega članka o Ukrajini. Edino, kar sem govorila o Ukrajini, je bilo o oddaji Faktor pred letom dni, kjer sem striktno pozivala k miru. In to je popoln nonsens, da me obtožuje, da sem glasna zagovornica ruske invazije na Ukrajino, kar je še bolj presenetljivo, da to počne novinar, ki na okroglih mizah Evropske unije in fakultete za družbene vede predava o temu, kaj je fake news. V slovenski novinarski prostor se more vrniti neka normalizacija, neka profesionalizacija, neki etični standardi. Ne moramo kar vse prek ljudi brez dokazov obtoževati. Recimo, jaz sem po teh obtožbah, da sem, ne vem, ruska plačanka na, ne vem, družbenih omrežjih deležna strahotnih poniževanj. To je popolnoma nedopustno, kar je še bolj strašljivo je, da sem na listi mirotvorec, na listi sovražnikov Ukrajine, številni novinari, ki so se znašli na tej listi, so že mrtvi. To pomeni, da mi nekako novinarski kolega je meni na hrbet postavil tarčo, kar je popolnoma nekolegijalno, neprofesionalno. Mene ne motijo levi ali desni mediji, moti pa me, ne vem, to, da zapiramo prostor svobodi govora. Recimo, ne vem, kaj, če ste sledili, kaj se je zgodilo v Bruslju včeraj. Ne vem, konzervativni konferenci so prepovedali nadaljevanje. V slovenskih medijih beremo, da gre za skrajno desnico. Ne vem, kaj pomeni to skrajna desnica. Rada bi, da bi mi nekdo razložil, kaj pomeni skrajna desnica. Predtem so v Nemčiji prepovedali Janusu Varufakusu iz Diem 25 pač nadaljevanje konference o Palestini, kar pomeni, da je svoboda govora v Evropi resno
ogrožena, mi pa obračunavamo, levi in desni mediji obračunavajo med seboj, privrženci levih in desnih strank obračunavajo med seboj. Jaz mislim, da bi se končno mogli poiskati skupne točke in skupna točka je to, da so naše, da so naši sovražniki pravzaprav elite. Ljudje se moramo samo skupaj postaviti proti tem elitam. In to je moj cilj. Zoran, zdaj, v bistvu, ti si tretji, ne, na listi, čeprav vem, zdaj predsedniki strank v Sloveniji ali ne kandidirajo na evropskih volitvah, ali pa se postavijo na čelo, kot recimo Matej Tonin, predsednik Nove Slovenije. Zakaj ti recimo na tretjem mestu? Ne, tukaj bi te rad nekoliko popravil. Mi vrstnega reda pravzaprav še nimamo določenega zaradi tega, ker ga bo svet stranke potrjeval naslednji teden. Mi smo potem v načinu samo naključno predlagali listo oziroma jo predstavili. Potem se poporočujem. Se pravi, tudi ni nujno, da je polona nosilka? Ni popolnoma nujno, bi pa jaz rad videl, da je. Zdaj pa, no, evo, ja, to, o temu se, o temu se svet stranke odloča. O temu se odloča svet stranke, mi nismo totalitarna stranka. Potem bom pa drugače vprašal, Zoran. Lej, to listo, ki ste sestavili, pač je, bi rekel, požela veliko zanimanje javnosti, ne, v smislu, da to bila številna imena na njej pač presenečenje, ne, poleg Polone še marsikatero drugo. Se mi zdi zelo zanimivo sestavljena, tudi tem kandidatom, ki so na listi, težko očitaš, da so nepopisan list papirja ali pa da so recimo neki odsluženi politiki. Zdaj, če pogledam vašo listo, pa pač listo Gibanja Svoboda, ne, največje vladne stranke, se ne morem znebiti občutka, da glede to, da oni še sploh nimajo, ne, ta vaša zgleda veliko bolj kredibilno. Pa me zdaj zanima, v bistvu se ne bojiš, da bi na nek način, ne, če se izrazim zdaj v besednjaku, recimo, kakšne igre s kartami, da ne bi vseh adutov že zdaj porabili na teh evropskih volitvah? Nikakor ne. Nam je samo interes predstaviti to, da imamo bazen enih strokovnjakov in da lahko iz njih, iz tega bazena vedno izvlečemo sposobne kandidate. In ta razlika, ki jo omenjate med nami pa Gibanjem Svobodo, je ta, da vsi kandidati, ki jih vidite na teli listi, so tukaj izključno zato, da bi nekaj spremenili, da bi pripomogli ljudstvu v boju proti tem ozkim in umazanim elitam, proti centrom moči, ki nas tlačijo že zadnjih vsaj 30 let. Na listi Gibanja Svobode imate pa samo oportunitiste, ki bojo mogoče jutri najdel neko novo strukturo LDS-a in k nej pristopili. Tako da tukaj gre za javno korist na naši listi, se pravi za korist ljudi, na tisti strani imate pa samo korist posameznikov in te dve listi sta pravzaprav neprimerljivi. Rad bi samo se navezal na to, kar je prej Polona povedala v zvezi z našo medijsko krajino in načinom poročanja. To je ravno to, o čemer mi neprestano govorimo. Nenormalno je, da v eni demokratični državi, zato je tudi ena od glavnih točk našega programa, zavarovanje, obramba temeljnih človekovih pravic in svoboščin, o svobodi govora, o svobodi političnega izražanja, ne sme biti diskurza. Tukaj pri nas, medtem ko to Rusijo neprestano omenjamo in v neki negativni konotaciji, kar se tiče svobode političnega izražanja, se nam dogaja točno to. In novinar, prvo, recimo ene24ur.com, pride pred televizijo, pred kamero in reče, nam je anonimen vir rekel, da oni prejemajo ruski denar. Pa to, to se ne more zgoditi pravzaprav po moje nikjer več v svetu. Ne? In zdaj meni je jasno, da je Vrhovno sodišče reklo, da ga taka izjava, da je to nek anonimni vir povedal, ne razrešuje nobene odgovornosti, ne pomeni veliko, zaradi tega, ker se nam načeloma niti ne da fokusirati na take stvari, zato ker želimo toliko dobrega narediti za ljudi, da nimamo časa se s takimi stvarmi ukvarjati, ampak očitno drugo razen zasebnih tožb te ljudje ne razumejo. Zato ker tak članek potem povzamejo še kar vsi ostali mediji in to stokrat laž ponoviš in pol to se te kar prime, postane resnica in vržajo ti na hrbet, koliko je Polona rekla, nek nahrbtnik in na koncu te spremljajo obveščevalne službe, pa nimam nič težav s tem, zaradi tega, ker pravzaprav nič ne skrivamo, ampak je neprijeten občutek, da te neprestano nekdo sledi, zaradi tega, ker se je novinar nekaj izmislil v cilju, da te pač medijsko
linča. In to so te neumnosti, na katere mi opozarjamo neprestano. In jaz si samo želim, da ljudje razumejo, kaj te mediji pravzaprav počnejo in da nimajo popolnoma nobene kredibilnosti več. In če uspem enega človeka na dan prepričati, naj ne verjame več osrednjim medijem, zato ker očitno lažejo, jaz mislim, da sem svoje poslanstvo za ta dan kar opravil. Zanimivo. Zdaj, Zoran, v bistvu govoriš o tej medijski blokadi, ne? Ampak ena zanimivost. Zanesljivo vem, da na zadnji javnomnenjski raziskavi Nina Media, kjer so spraševali glede podpore političnim strankam, so respondenti odgovarjali tudi na vprašanje, ali bi volili stranko Resnica. Ampak potem, ko so mediji objavili rezultate te ankete, pa vas ni bilo. Res je. To je popolna resnica. Tudi mi imamo print screene tega. Mislim, da jih je objavila še celo ena konkurenčna stranka te nazivne desnice, da so merali vse parlamentarne stranke, zraven pa še Resnico. In vem za štiri primere, osebno jih poznam, štiri primere, ki so dobile te ankete, ker sodelujejo v nekih teh spletnih anketah, pa zbirajo neke točke in podobno, in so pritisnili Resnico. Naknadno je dnevnik, časopis Dnevnik, za njih je pa Nina Media pač delala to raziskavo, objavil anketo brez nas. Se pravi, zagotovo je nek določen procent našega volilnega telesa prerasporedil na ostale ankete. In to je fake. Se pravi, cela anketa pade, ne glede na to, ali je bila to le statistična napaka, ali je bilo to 10%, ali je bilo to 20% naše podpore oziroma odstotnih točk. Ampak v vsakmu primeru je fake anketa zaradi tega, ker ne drži na ta način, kot je bila izvedena. Rezultat naknadno ni bil ne prikazan, ne interpretiran. Ja. Zdaj, Polona, ne, ti poznaš medije do obisti, slišiš, o čem se zdaj z Zoranom pogovarjava. Ne? Si, kot si že rekla, si že na tej, tako rekoč, smrtonosni listi, ne, ukrajinski, pač vseh, ki jih oni precipirajo kot lastne nasprotnike. Določeni ljudje z te liste so že tragično zgubili svoje življenje, eni tudi v terorističnih napadih. Zdaj, kje črpaš energijo, pogum, zakaj se recimo spet postavljaš za tarčo? Ne vem, to je pač splet na ključi, kot sem že tvoji prvi oddaji pojasnila, so me nekako zbudili iz zimskega spanja prav teli ljudje, ki so me začeli na družbenem omrežju Twitter blatiti, čeprav 10 let nisem napisala nič. Samo ljudje so začeli pač ponovno deliti moje stare članke. In potem, ko sem videla, kakšen odziv je to, kako sem skuša utišati to, kar sem jaz pisala pred 10 leti, sem se odločila, ne, zdaj pa ne bom več tiho. Zanimivo je tudi recimo, da jaz sem 10 let delala na Slovenski nacionalni televiziji. Te moje kolegice, ki so začele skupaj kariero, so zdaj vse velike urednice, odgovorne urednice, urednice zunanje politike in jaz jih včasih malo podražim, pa jih vprašam, kdaj me boste kaj povabili pa na nacionalno televizijo, pa uno in se sprenevedajo. Jaz razumem, da mogoče sem jaz nesprejemljiva za sodelovanje na nacionalni televiziji, ampak zakaj bi bila ti nesprejemljiva, Polona? Ne vem. Zdaj, tudi če bi recimo nekdo mislil, da so tvoje stališča pač nepravilna ali da niso v interesu Slovenije. Verjetno nisi edina, ki tako razmišljaš, pač imajo ljudje pravice to slišati. Ne? Sej, kako bomo polemizirali pač stališče, če stališč ne pustimo? Zato, ker pač jaz imam svoje mnenje, moje mnenje je drugačno od njihovega. In ja, pa se hvala Bogu, se to je nacionalna televizija. A ni smisel nacionalne televizije, da se tam sam mnenja slišijo? Tudi taki so drugačne od njihovih, ker zdaj ne vem, kdo pa predvaja ali pa daje v eter samo lastna mnenja. Jaz se absolutno strijam s tabo, zato pa pač sem jih večkrat po Facebooku, tako kdaj me boste mene kaj poklicali, da pojasnim stališča v Ukrajini. Ja, ne odločam jaz, sem rekla, ja, kdo pa potem odloča? Jaz vem, kdo odloča. Ja, kdo pa odloča? Jaz vem, kdo odloča, ampak ne bom tega javno rekla. Tudi oni vejo, kdo odloča, ampak meni tega si ne upajo reči. Ne? In tudi recimo zdaj, ko smo že pri tem kompromatu, črnem PR-ju, to je zelo priljubljena taktika pred volitvami povsod. Recimo, jaz sem to proučevala v Rusiji, v 90-ih letih je bilo tega ogromno, tega črnega PR-ja, to je pač umor osebnosti. In za temi umori osebnosti zelo pogosto, skoraj vedno, stojijo tajne službe. Tako da jaz
tudi v tem primeru ne zanikam vpletenosti tujih tajnih služb v to afero, ker recimo tudi recimo moram Zorana popraviti, ker je rekel, da pač takega načina poročanja ni druge po svetu, ampak to obstaja. Recimo ena taka je recimo novinarska agencija Bellingcat, na katero so se naši mediji množično sklicevali v času krize v Siriji in tako naprej. Bellingcat je jasno, da pač ga financirajo tajne službe, recimo tudi ta Grozijev novinar, ki je povezan z Julijo Navalnojo, romantično ga povezuje z njim, je pač novinar iz tega Bellingcata. Tako da recimo ta afera se je pojavila potem, ko se je državni sekretar Vojko Volk vrnil iz Združenih držav Amerike. Jaz mogoče tudi to povezujem nekako s tem, da Slovenci smo res zelo euro in NATO skeptični in da recimo naše oblasti pritiskajo, dejte malo nekaj naredite v tej smeri in da nekako, da bi pomirili te glasove, da se pri nas nič ne dela, da bi pač bili bolj NATO-vski, bolj naklonjeni Evropski uniji, da pač poskušajo s takimi stvarmi. Ampak predvsem pa mislim, da je ta afera, ki ni afera, ampak je pač tipičen medijski fake news, pokazala, kako oblast in mediji, ki so nekako podaljšana roka oblasti, vsaj pri nas po večini, podcenjujejo svojo publiko, svoje bralce. Nekateri portali, na primer Siol.net, je šel celo tako daleč, da je ukinil komentarje bralcev, tako da ne vem, če ne bi bili ti mediji izdatno financirani, nihče ne bi preživel na prostem trgu. In zdaj pa recimo, če smo že pri tem financiranju, recimo samo pogledamo si portal Oštro, javno ima objavljene podatke, da ga financira Open Society Institute oziroma Soroševa fundacija, National Endowment for Democracy, to je pač desna roka obveščevalne agencije CIA. Tako da ta afera niti ni tako nedolžna in jaz mislim, da bi tudi Slovenija v prihodnosti potrebovala en tak zakon o tujih agenti, kot so ga Američani sprejeli že leta 1934, Rusi pa malo kasneje in je pravzaprav kopija ameriškega zakona. Rusi nikoli v tem smislu tega niso pogruntali nič novega, ampak zelo radi kopirajo te zahodne vzorce, kajti treba je se zavedati, da največja napaka Rusije je, da pravzaprav obožuje Zahod in se je počasi že spremilja v njega in je recimo ta kriza, ki se je zdaj pravzaprav sreča v nesreči, da se nekako iščejo spet svoje korenine. In tudi mi bi mogli začeti se vračati svojim koreninam in ščititi Slovenijo, slovensko kulturo in zato je recimo tudi ta prepoved društva za zaščito tradicionalnih vrednot na moj pogled škandalozna, kajti če to društvo ni naredilo nič nezakonitega, se mi zdi, da je taka ukinitev po nepotrebnem. Če boš, Polona, slučajno nosilka liste Resnica na evropskih volitvah, prijateljski nasvet pri teh soočenih je čas omejen, tako da moraš se natrenirati, da boš malo krajša, ampak nič hudega, smo zelo veseli, da nam tako izčrpno vse razložiš. Z veseljem še kdaj v naši vdaji, za danes pa Polona Frelik, Zoran Stevanović, najlepša hvala za vajno gostovanje in vsa pojasnila. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kaj v zvezi z resnico je res in kaj ne, že 1019. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali socialni copati, ne demokrati, zakaj so se v SD odločili, da ne grejo nikamor. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.